Pozdravljeni, sem Martin Jezeršek, solastnik in direktor podjetja Jezerše gostinstvo. Smo družinsko podjetje in ponosni smo na to, da smo primer dobre prakse medgeneracijskega prehoda v družinskem podjetništvu. Naše poslanstvo je, da ustvarjamo kreativna in odgovorna kulinarična doživetja. Že več kot 40 let se uvrščamo med vodilne catering ponudnike, v zadnjih 10 letih pa smo svojo dejavnost razširili in se uvrstili med največja in najbolj nagrajena gostinska podjetja v Sloveniji. Naše poslovanje sestavljata dva stebra delovanja. Smo specialisti na področju cateringa na visokem nivoju in letno izvedemo več kot 2000 dogodkov v Sloveniji in državah Evropske unije. Organiziramo in izvajamo pogostitve na nekaterih najodmevnejših poslovnih, športnih in zasebnih dogodkih v Sloveniji in širši regiji. Naš drugi steber poslovanja so poslovne enote, to so hotel, akademija in gostilna v sklopu Dvora Jezeršek, kavarna in restauracija na Blejskem gradu, kavarna in gostilna na Ljubljanskem gradu ter pivnica Unijo. V prihodnje želimo ustvariti pogoje za nadaljevanje zgodbe družinskega podjetja, želimo utrditi svoj položaj vodilnega gostinskega podjetja v Sloveniji in se uvrstiti med 10 najboljših catering ponudnikov v Evropi.